težka tekma, zelo, zelo težka tekma. Jaz sem pričakoval tudi tako tekmo, zaradi tega, ker Krško je doma čvrsti nasprotnik in se pravim, težko priborjena zmaga. Pred začetkom tekme ste se odločili za nekaj sprememb po prvi postavi, ki so se na koncu izkazali za odločilne. Vukčević in Isa sta izpeljala akcijo za edini gol. Pa dobro, ne bi rekel, da je to odločilno bilo. Pač nekatere igrače sem spočil, druge zamenil, malo sem prevrtil ekipo in to je mogoče plod te zmage. Ja, je bilo kar mučno teh 9 tekem brez zmage, ampak z eno veliko željo in borbo smo uspeli sestaviti 2 dobro polčasa in na koncu nas je nagradilo in ta zmaga je najbolj pomembna na tem težkem gostovanju. Vedeli smo, da bo zelo težko, Krško doma je zelo neugoden nasprotnik, ampak važno je zmaga in 3 točke. Krško je blizu izenačenju prišlo v 73. minuti, a takrat si zares odlično posredoval. Ja, se mi zdi, da je danes vsak naredil svoj del dela maksimalno. Kot sem že rekel, smo se zelo borili in pokazali eno veliko željo in na koncu te to nagradi in smo res veseli, da bomo 3 točke odnesli v Ljubljano.